Še vedno je tukaj za me pomembna igra ena na ena, se pravi duel igra. Še vedno je tukaj izredno pomembno čitanje igre. Predvsem pa za vse te karakteristike, ki ste me zdaj vprašali, je nekaj, mislim, da za me vse osnovnega, to je nogometna inteligenca. Nogometno prepoznavanje momenta, v katerem si, sodelovanje z soigralci in tukaj pravzaprav so potem tiste nijanse, ki govorijo o tem, ali nekateri igralec že kvalitetnejši, ali se razvija v pravo smer ali ne. Predvsem mislim, da je zelo pomembno pri mladih nogometaših neko tisto osnovno znanje, ne mogoče takoj že tabo napadalec, seveda najbolje seveda zanimivo mladim igralcem, kdo dal gol. To se veselijo oni, veselijo se starši, treneri. Mislim, da je to dosti krat preuranjeno, da najprej mislim, da bi bilo potrebno narediti kompletnega igralca in potem skozi igro, skozi treninge videti, katero igralno mesto mu najbolj leži oziroma za katero igralno mesto je najbolj usposobljen. Vsekakor pa je izredno pomembno tukaj tudi mesto danes vratarja ali golmani. So danes igralci, ki morajo znati igrati, ki morajo znati voditi ekipo in seveda, ki morajo pod ostati pri tistim osnovnem, morajo obraniti. Vendar, se pravi, nekoč so golmani bolj ali manj ostajali na liniji, danes Neuer in pa njemu slični tipi igralcev so že pravzaprav tisti zadnji branilci in pomembna vloga vratarjev v nogometni igri se vidi iz tekme v tekmo, iz dneva v dan.